Lepo pozdravljeni. Jutri bo med 7. in 11. uro povečan promet vojaških vozil iz smeri Maribora, Kranja, Ljubljane, Pivke in Ankarana proti vojašnici Jerneja Molana v Cerkljah ob Krki. Premik vozil slovenske vojske nazaj v matične enote je načrtovan v petek med 15. in 19. uro. Z obrambnega ministrstva so še sporočili, da bodo na območju letališča v Cerkljah ob Krki v petek med 12.10 in 12.30 ob koncu vaje Preskok sodelujoča slovenska in zavezniška vojaška letala in helikopteri občasno izvajali nizke prelete. Na ljubljanske mestne avtobuse bodo potniki od četrtka ponovno vstopali skozi prva vrata. Ko so izpostavili v LPP, je z uvedbo vstopa na prvih vratih na avtobusih obvezna validacija za vse potnike, ne glede na vrsto vozovnice, ki jo uporabljajo. Druga, tretja oziroma četrta vrata na mestnih avtobusih pa bodo v prihodnje znova namenjena izključno izstopu potnikov. Ob tem bo ponovno na voljo plačilo z kartico Urbana za več potnikov hkrati. Na avtobusih za medkrajevni prevoz pa bo vstop skozi prva vrata omogočen od 22. junija dalje. Z namenom preprečevanja širjenja okužb s koronavirusom sta med vožnjo z avtobusi LPP še naprej obvezna uporaba zaščitnih mask in razkuževanje rok z razkužilom, ki je nameščen na vhodu. Predsednik republike Borut Pahor je danes v predsedniški palači uročil državno odlikovanja. Zlati red za zasluge sta prejela Boštjan Žekš za svoje znanstveno delo in Boris Podreka za arhitekturno ustvarjanje. Andrej Šterpa je prejel red za zasluge za vsestransko pomoč slovenskim državljanom v svetu, posebej v času epidemije COVID-19. V tej dobi te pandemije tih čudnih stvari, ko smo primorani v neko intimnost zopet, kot ten Biedermeier, ja? Ne gremo več ven, se ne sprehajamo, te težave, ki jih imamo, še posebno mi arhitekti, ki zelo čustveno in tudi težko delamo, torej emocije ne moreš digitalno prenesti. Ne? Recimo kot en notar ali kot en odvetnik, ki ima parametre, ki ima zakonitosti in te stvari, mi vedno tvegamo. In imamo en tak siv čas. In zato je ta dar, ki mi ga date, je kot če bi odprli luč v eni temni sobi. In zato se še enkrat zahvaljujem. Tega po svetu ne delajo, posebej za malo višje položaje. Ljudje hodijo okoli in iščejo človeka, ki bi bil primeren. Tukaj damo pa za vsako mesto razpis in se jih prijav 600, ali pa na en način enega zberemo, da boljši pa ostanejo doma. Ampak to je samo en primer. Pri nas se ne upamo teh grehov iz preteklosti, ne, se dotakniti, ampak se jih bomo morali. Ne. Ampak to je povezano z odprtostjo, če bi mi hodili po svetu, ne samo kot turisti. Našo nalogo vidim zlasti v tem, da Slovencev ne strašimo, ampak jih seznanjamo s tem, da je odločitev o tem, da bodo potovali, povezana s tveganjem. Če grejo na zaupanje, da bo že nekako, potem je potrebno vedeti, da naprimer Nemčija, ki je ena od resnejših držav v svetu in mogoče najbolj prisotna v tem konzularnem smislu, tudi kar se tiče Evropske unije, je svoje prebivalstvo obvestila, da ne računajo na evakuacijsko reševanje. Torej, da tisti, ki potuje, naj ne računa, da bo ga nemška konzularna služba pripeljala domov. Mislim, da je to napoved pomembna tudi za nas, ker mi se radi zanašamo na delo drugih. Po moje je Evropska unija pred takim izzivom, ampak cel svet je pred podobno situacijo. Mislim, da bomo spoznavali lepote bližnjih lokacij in da bomo zlasti šli na potovanja takrat, ko bomo vedeli, da zlastno logistiko znamo priti tudi domov. In jaz samo upam, da se nam tisti, ki so znali v tej prvi rundi pomagati in delovati, ne bodo prehitro razšli. Da se bo to znanje akumuliralo in da ga bomo znali prenesti tudi na tiste, ki bodo v bodoče opravljali to delo.
Minevata dva tedna od ugotovljene okužbe z novim koronavirusom pri medicinski sestri v jeseniški bolnišnici. Kasneje so testiranja pokazala okužbo tudi pri enem bolniku. Odtlej nove okužbe v bolnišnici niso zaznali, tako danes ponovno odpirajo prej izoliran oddelek. Ta teden pa so stekla tudi gradbena dela za energetsko sanacijo bolnišnice. Energetska sanacija, ki za bolnišnico zaradi prostorske stiske predstavlja velik organizacijski zalogaj, vključuje menjavo stavbnega pohištva, svetil in ogrevalnih teles ter ureditev fasade in klime. Stala bo 5 milijonov evrov in bo sofinancirana iz evropskih sredstev. Pripravljata pa se tudi 2,6 milijona evrov vredna požarna sanacija in 1,3 milijona evrov vredna prenova bolnišnične lekarne, ki jo bo financiralo Ministrstvo za zdravje. V torek so opravili 986 testiranj na okužbo z novim koronavirusom, 4 vzorci so bili pozitivni, ni pa umrl noben bolnik s COVID-19. V bolnišnici ostaja 7 bolnikov s to boleznijo, od njih eden na oddelku za intenzivno terapijo. V domačo oskrbo včeraj niso odpustili nobenega bolnika s COVID-19. Doslej je bilo v Sloveniji potrjenih 1503 okužb z novim koronavirusom, 109 bolnikov s COVID-19 je umrlo. Poglejmo še vreme. Nad Panonsko nižino in Balkanom je plitvo ciklonsko območje. Na njegovem obrobju doteka k nam šibkimi severnimi do severovzhodnimi vetrovi vlažen zrak. Popoldne bo pretežno oblačno, več sonca bo na Primorskem. Nastale bodo še posamezne plohe. Danes bo sprva pretežno oblačno, zjutraj in dopoldne bo v notranjosti Slovenije marsikje rahlo deževalo. Popoldne se bo oblačnost od zahoda trgala, še bodo posamezne plohe in tudi kakšna nevihta. Najvišje dnevne temperature bodo od 18 do 23 na Goriškem in obmorju okoli 25 stopinj Celzija. Po noči bo zmerno do pretežno oblačno, proti jutru bo v severovzhodnih krajih znova rahlo deževalo. Jutranje temperature bodo od 12 do 17 stopinj Celzija. Jutri bo spremenljivo oblačno, nastajale bodo krajevne plohe in nevihte. Najvišje dnevne temperature bodo od 21 do 26 stopinj Celzija. Drage gledalke, dragi gledalci, hvala za vašo pozornost. Toliko za enkrat z moje strani. Nasvidenje.